Končana tekma med Krko in LTH Castings, zmago domačinov, Luka Basin, kako ste sami videli tekmo? Najprej čestitam Krki za en res profesionalen odnos, da so nam dali po prstih, to mi je všeč, da je bil en reality check za nas, ker ti mogoče so eni igralci malo poleteli. Po drugi strani dokaj korekten prvi polčas, sploh napadalno, v drugem polčasu pa spet mogoče nekateri igralci malo preveč individualno si to vzeli pa hotel pokazati nekaj, ne vem kaj, o tem se bomo pogovarjali v naslednjih dneh, ampak še enkrat, pred nami so zelo pomembne tekme, čez 10 dni nas čakajo Hopsi na domačem igrišču, to je ena najbolj pomembnih tekem v tem delu sezone in imamo 10 dni, da se vrnemo mogoče na tja, kjer smo že bili, ker ta današnja tekma je pa pač za pozabo, ampak za globoko analizo. Gašper Okorn, končana tekma 14. kroga Liga 1 KBM, domača zmaga proti LTH Castingsu, vaša ocena tekme? Na koncu rezultatsko moramo biti seveda zadovoljni. Jaz sem zadovoljen tudi s tem, da smo mi premustili to težavo, da smo igrali brez Špana in pa Kazinsa, dveh bolj hendlerjev, skratka, da sta to težo na sebe vzela Bačeč pa Strgar. Na koncu je to izkazalo, da je to bilo dovolj. V prvem polčasu mi smo to igrali premehko, dobili smo 45 točk in malo smo mogli povzdigniti glas. Jaz moram reči, da bila reakcija prava, da predvsem v obrambi pa fizično smo potem mi začeli to stopnjevati in posledica tega po vsej verjetnosti ta visoka razlika. Pa treba vedeti, da gostje so neugodna ekipa, to lestvica sama po sebi pove, oni so ne samo, da so neugodni, oni tudi imajo rep pa glavo in ne da so najbolj prijetno presenečeni, oni so za mene čisti hit sezone, glede na vložek, igralski kader in tukaj treba biti, mi smo to izredno resno se pristopili, to je kljub samo, oni so tretji bili predtem na lestvici, tako da še enkrat, da ti igraš brez dveh igralcev, pač se moraš na to pripraviti. Tako da še enkrat jaz jim želim vse dobro v nadaljevanju sezone, jaz pa upam, da smo sposobni tudi kdaj večkrat v slovenski ligi prikazati podoben odnos.